Kako dobro v resnici poznamo svoje stranke? Kaj je naslednji korak, ki ga bodo storile? Ali lahko to predvidimo? Poslovna analitika predstavlja napredno raziskovanje podatkov ter podjetjem pomaga razumeti, kaj se je dogajalo, zakaj se dogaja in se bo dogajalo. Velike količine podatkov seboj prinašajo tudi velike odločitve, zato jih preprosto ne gre prepustiti na ključju. Analitične rešitve CMO-jem nudijo pogled v podatke, s katerimi bolje razumejo potrebe strank in razmere na trgu. Danes CMO-ji svojih odločitev ne morejo sprejemati zgolj na podlagi dobrega občutka. V sodobnem digitalnem svetu potrebujejo analitiko, prave in realne podatke, na osnovi katerih oblikujejo marketinške strategije in tudi lažje dokažejo ROI svojih kampanj. Bodite prepričani, če sami tega še ne počnejo, njihova konkurenca zagotovo že. Danes se vodje ne morejo več odločati na podlagi dobrih občutkov. Potrebujejo analitiko. Paradigma marketinga se drastično spreminja. Tradicionalni pristopi ne delujejo več. Zadnja IBM-ova CMO študija je pokazala 4 ključne izzive, s katerimi se bodo morali CMO-ji soočiti v naslednjih 3 do 5 letih. Velike količine podatkov, oceani podatkov. Gradnje in vzdrževanje odnosov s kupci na družabnih omrežjih, novi prodajni kanali in demografske spremembe. Podjetja, ki bodo znala upravljati te 4 ključne izzive, bodo lideri na trgu. IBM premore številna specializirana orodja za poslovno analitiko, ki jih v Sloveniji distribuira podjetje Marmis. V Marmisu slovenskim podjetjem odpiramo vrata v svet naprednih tehnologij, saj podjetja vedno bolj prepoznavajo pomembnost kakovostne analitike za trenutne in prihodne poslovne odločitve. Z IBM-ovo tehnologijo strankam zagotavljamo rešitev po meri, s katero lažje planirajo proizvodno novih izdelkov ali storitev, spremljajo njihov življenjski cikel in merijo učinkovitost. Rešitve so primerne tako za mala, srednja kot velika podjetja. Analitika strank, poročanje in planiranje z IBM Cognos, obladovanje podatkov z Unico in SPSS-om. To je le nekaj rešitev, ki podjetjem po celem svetu pomagajo pospešiti prodajo in pridobiti nove stranke. V času velikih poslovnih izzivov se tudi vse več slovenskih podjetij obrača proti zanesljivim odločitvam, ki jih pokriva področje poslovne analitike, saj povpraševanje po teh rešitvah stalno narašča. Podjetje Marmis sodi med IBM Premier Business Partnerje, kar je najvišja raven IBM partnerstva v svetu. Tudi v prihodnje si želimo ostati distributer z največjo dodano vrednostjo za IBM programsko opremo in tako prispevati k višji stopni informacijske razvitosti v Sloveniji. Z znanjem in izkušnjami soustvarjamo in uresničujemo poslovne vizije strank in skupaj rastemo. Izkoristite moč, ki vam je ponuja poslovna analitika danes, da boste jutri ohranili konkurenčno prednost in da boste vedno korak pred konkurenco.